Čau, mi pa bomo danes posnela en video, ki ga vi vsi že ful dolgo čakate. Posnela bo v coverje najbolj popularnih komadov zdajle. Ameriških, angliških. Ja. Ampak bodo v bistvu prevedeni v Google Translate, tako da tole bojo slovenski coveri Google Translate. Pač copy-paste žanr, bi jaz temu rekel, ne? Ja. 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 To je nov, to je čisto glasbeni žanr, klavir, vokal in copy-paste. Midva so v bistvu v tem žanru pionirja in bo danes na neki kanalu to premierno predstavljeno. Tako. Tvoja ljubezen je bila ročno izdelana za nekoga, kot sem jaz. Darec na njen odbijač kot prometni zastoj, to je Amerika. Ne ujameš se, da gremo navzgor, poglej, kako zdaj živim, policija se bo potegnila zdaj. Rabim dekle, kot si ti. Ja, ja, ja. Rabim dekle, kot si ti. Ja, ja, ja. Prva pesem. Maroon 5, Girls Like You. Oziroma po slovensko, translatano. Dekleta, kot si ti, ja. Ne, ker deklice so kot ti. Malo si bom vsem playbacka spustila, da bom lahko dohajala to. Ja, še bomo lahko. Pa Lauro, no, se jaz bi bila še okej, sam Lauro. Preživel 24 ur, potrebujem več ur z vami. Vikend si preživel, konec noči smo preživeli, delati s nami vredo, sorry. Rabim dekle, kot si ti, da dekleta, kot si ti, ljubezen, zabava, ja, tudi jaz, kaj hočem, ko pridem skozi. Rabim dekle, kot si ti, ja, dekle, kot si ti, ja, ja, dekle, kot si ti, ljubezen in zabava, ja, dekle, ja, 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 rabim dekle, kot si ti, ja, ja. Naslednji komad je This is America, oziroma To je Amerika, od Childish Gambina, ampak je malo kompliciran za igrat, tako da mi bo Lauro zdaj pomagal sam z bitom, pa majčkem back vokali. Ta tekst, ko smo ga, pač ta tekst je pa toliko neumen, se sploh nekaj ne rečem. Pač. Ja, tukaj neumen, da ne ve, kaj reči. Želimo samo denar, denar samo za vas. To je Amerika, ne ujameš se, da se pospraviš. Ne ujameš se, da se pospraviš. Poglejte, kaj sem počakal. Jaja, grem v to. Jaja, to je gverila. Jaja, grem po torbo. Jaja, album pa dobil blazinico. Jaja, tako sem hladen kot da ja. Jaja, jaz sem dob kot ja. Izginili bova kot ja. Naravno zgor. Nasleden komad. Ed Sheeran, tvoja oblika, Shape of You. Prutni najboljši kraj za iskanje ljubimca, torej bar, kam grem. Jaz in moji prijatelji pri mizi poskušam posneti, pite hitro in počasi govorimo. Pridi in začni pogovor, samo jaz in verjemi mi, da bom zdaj dal priložno, zemi mojo roko, ustavi, dal jukebox in potem začnemo plesati, zdaj pa peljem. Zaljubljen se v obliko tebe, potisnemo in potegnemo kot magnet. Čeprav moje srce pada tudi, zaljubljen sem v tvoje telo. Zaljubljen sem v telo. Zaljubljen sem v telo. Zaljubljen sem v telo. Vsak dan nekaj novega. Naslednji komad je pa po mojem izboru. Jaz bi mu dal sicer ime naslov Kafana, ampak glede na to, da je Havana, bo kar Havana ostala, ne? Od Kamile Kabelo. Ni šel s tem, kako delaš, ko je prišel v sobo. Rekel je, da je veliko deklet, ki lahko naredil. Ampak ne moram brez tebe. Vedno ga poznal minuti. Tako letni večer v juniju. Tata pravi, da je imel v njem. Počutil se. Počutil se mi je. Zdaj bova naredila pa še zadnj cover, pa me zanima, če veste, kjer je to. Po Google Translate je to čist en neumen naslov. No fant, ne vraga. Ampak se mislim, da vam bo ratel. Kličeš me vse prijazno, povej mi, koliko me pogrešaš. To je smešno, mislim, da si slišal moje pesmi. Preveč sem zaposlen za vaše podjetje. Pojdi najti dekle, ki želi poslušat. Če misliš, da sem se včeraj rodil, napačno ste me razumeli. Praviš, da ti je žal, ampak zdaj je prepozno. Torej shranite, pojdite, utihnite. Ker če misliš, da me skrbi,
i zdaj. No fant, ne vraga. No, to je bila Dua Lipa, I don't give a f***. Tudi nama se malo ampak smo to naredila. Ja, jaz sem se ful potrudila, sem hotela, da izpade čim boljš, kukar je le šlo s temi Google Translatei. Ja. Ni bilo lahko. Ni bilo lahko. Tako da dejte mi like, ker si ga zaslužim. Ja. In subscribe. In koment, kako hočete naslednjič videti, ne, kjer je cover je. Pa če bo slučajno kdo delal copy-paste cover je, prosim, pošljite nama jih, ker bi radi videli, koliko se je ta žanr prijel. Mhm.